Jaz vem, da si dijak druge gimnazije. Vem, da ima glasba v tvoji družini dolge in globoke korenine. Vem, da obiskuješ glasbeno šolo in da je tvoj mentor na diatonični harmoniki Primož Zver, svetovni prvak na tem instrumentu. Sergej, zanima me, ali bo glasba tvoj poklic? Ne, mislim, da ne, kajti zaenkrat bi glasba predstavila samo moj hobi. Torej samo hobi in v ta hobi vlagaš zelo veliko časa, a ta pa verjetno veliko denarja. Povej, kaj nam boš zaigral? Da nam spominu Slavka Osenika. Prosim.
glasbena pot se je začela že v zgodnjem otroštvu in če preletim samo nekaj takih najbolj pomembnih stopničk, z maturo na gimnaziji si zaključil tudi srednjo glasbeno šolo iz koncertnih tolkal. Šolanje si nadaljeval na Akademiji za glasbo v Ljubljani, z odliko diplomiral in postal akademski glasbenik, tolkalec in profesor tolkal. Že v času študija si za izjemno ustvarjalnost prejemal številne nagrade najvišjih kategorij. Danes si profesor glasbe na različnih glasbenih šolah, vse skozi imaš svoje glasbene skupine, nastopaš solistično in deluješ kot studijski glasbenik, snemal in igral si s Tinkaro Kovač, Alenko Godec, Šank Rokom, Jazz Orkestrom Zagreb in tako naprej. Rada bi te vprašala, kdaj si pravzaprav začel pri teh otrocih sta pravzaprav bobni, sobobni, činile nekoliko neobičajni instrument, ponavadi kitara, harmonika. Kako se je to začelo? Jaz kot tvoja soseda sicer dobro vem, ampak vse da sem. Se opravičujem za hrup. Ja, z bobni se je začelo nekako pri šestih letih. Sicer to niso bili pravi bobni, ampak tak sem si dal Mikijeve zabavnike na kauč, pa s kuhlami gor po njih, ne, pač dokler niso crkljeni. Kasneje sem dobil ene, kao neke sode za koruzo iz nekega popin dekla, so me malo nagljeni, da so to bobni, ampak dobro, potem v osmih letih sem bil prave. Drugič pa sem začel tudi tak pri šestih letih se učiti harmoniko, glasbeno teorijo. Pomagal mi je moj prvi mentor, ne, za kar smo še posebej hvaležni, ker mi je tudi povedal, da je treba spoštovati tako domovino svojo kot slovensko narodno glasbo, ki si to definitivno zasluži. Prvega glasbenega učitelja nikoli ne pozabiš, ne? Še posebej, če je tvoj ata. Veš, kaj bi te vprašala? Ti imaš verjetno, bolj kot mi običajni smrtniki, neverjetno naostreno uho. Poslušaj, polovico nocojšnjega koncerta je nekako že za nami. A se ti zdi, da ti starci kaj pojejo mimo, kaj fušajo? Ne, vse je popolno. Nijem kaj reči, mislim, ne smem kaj reči. Thank you.
večer je pravi praznik, iz nekaterih družin samo mame ni na odru. Mene bi zanimalo, verjetno tudi še marsikoga v dvorani, odkot ideja za sodelovanje? Kot vsi gostje, pa tudi mi že dobro vemo, moški zbor vsako leto povabi kakšne goste, da popestrijo njihov program, pa da se oni vmes lahko malo spočijejo. Letos pa je dirigentka Marinka predlagala, da bi se pridružili mi, otroci. Najbolj hecno je bilo tole, ker so nekateri doma seveda pozabili povedati, da bomo skupaj nastopali. In so mi njih spraševali, a nimamo mi neke skupne vaje? In kako ste se kot otroci počutili na vajah? Kako so vas sprejemali? Na vajah je bilo zmerom fajn. Oni so bili zmerom ponosni in v zadju in so gledali, spremljali, kaj počnemo. Ampak točni na vajah smo bili pa samo mi, njim se ni tako mudilo. In še, bi še kdaj sprejeli povabilo za sodelovanje? Ja, seveda, če bi nas le povabili, pa seveda, če bo publika dovolj glasno in dolgo poslali. Glede na izbirne ideje, ki jih ima gospa Marinka vsako leto, boste še kdaj na odru. Mamica je kako luna.
pa v kamrico šel, se pa v budnju prosal, se pa stol prevrni, se pa mam zazbudi. Oj, za voljo čita, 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 čita na srca, oj, čita na srca, Thank you.